Širan je prevedel tudi Mickijevičeva pesem Resignacija in odlomek iz povesti v verzih Konrad Valenrod. Študenti polonistike nam bodo v polščini in v slovenščini prebrali opis sončnega vzhoda in zahoda iz epopeje Gospod Tadej, največjega polskega pesnika Adama Mickijeviča. Odlomek je prevedla Roska Štefanova. Opis vzhoda sonca. Juž ostatnje prvi gljaz zamješuj, i nadnje njebo zgasuj, i njebo šrotkem čova bladnje, pravo skromio zložoli na venzgovi učeni, ješće smaguave, levom cora šerumjeni. Dragulje zvezdnih nika je že potemnilo, zašlo. Nebo posredi čela je zbledilo, na zglavju senc še mračno mu je levo lice, tem, komu desno vse bolj sili val rdečice. A dale okrong, jak bi povjeka široka, rozsuva še i v šrotku vidać białek oka, vidać tęcze, żernice, już promień wytrysnął, po okrągłych niebiosach wygięty przebłysnął i w białej chmurce jako złoty grot zawisnął. A na okrąg, kada se wiekań z niej resa rozpira, widzi se beločnica očesa in mavrična zenica, žarek je priorel, preblisnil po nebesnem svodu, se razpel, kot zlato kopje v beli megli obvisel. Na ten ščal, na dnja haslo, penk ognju filata, tisoč raz križuje še po okrengu švjata, a oko sonca vešlo. Sonce už gaslo, večer bil čepi i čihi. Sonce zahaja, tapo je večer, tišina. Okrong nebios, gdje je njegdje hmotami zaslani, guri bonkit nami, na zahod, poružani. Potujejo oblački po nebesnem svodu, ki zgoraj modrikast, rožnat na zahodu. Hmurki vložajo pogode, lekje in švet sonce. Uči, tam je plačada ovec, na moravje špionce. Lepo bo, vse meglice lahne so, bleščeče, tu kot ovčice zleknjene po travi, speče. Uvdje, neco drobnejše, jak stada ciranek, na zahod ovok, na kštalt romkovih firanek. Tam spet drobnejše, kakor bose jate zdese. Oblak večernje je kot čipkaste zavese. Všežisti, svaldovani, povješu prvovi, obžegah pozlacani, glembi purpurovi. Nabran, prosojen, biser nad na površini, na robu pozlačen in purpure.